kaj pa če bi mi, namesto da delamo 601 različno stvar na tem DOO-ju, kaj pa če bi mi naredili cut? Filip Pesek. Živjo, Filip, tukaj. In smo dejansko vse porezali. Ste najbolj prodajen avtor. Marketinški genij. Podjetnik, lastnik marketinške agencije. Dajmo iz teh 4000 mesečnih evrov prihodkov probati narediti milijonsko, več milijonsko zgodbo. Dogorek, neke vrste highlight tega drugega kvartala. Jaz v bistvu res komi čakam, da se zgodi za vse tiste, ki ste bili že na našem eventu, veste, da je pač res cool, da je cool vibe, cool ljudje. Če je kdo karkoli že pač slišal, kjerkoli glede uspeha v življenju, se vedno govori o teh stvarih. Verjeti, sanjati, delati, se odrekati, bla, bla, bla. Ampak dejansko, če res hočeš neki narediti, vsaj po mojem mnenju, rabiš eno zadnjo komponento. Torej, če delaš, če verjameš in če okoli sebe res sestaviš dobro ekipo, če okoli sebe res nabereš prave ljudi, ker sam boš težko ful nekaj naredil, ker si pač sam. Kako pa je zgledalo v bistvu ta ekipa na začetku, kako je članov, pa je to mogoče še danes prisotni zrad? Ja, torej, ekipa oziroma jaz že odkar sem začel delati neka izobraževanja, predavanja, ko sem dejansko že imel neke prodajne uspehe pred tem, to je bilo okrog leta 2016, sem tako ali pa drugač imel ljudi, ki so mi pomagali. Zdaj, ali to so to bili študentje, ali so to bili neki prijatelji, pač to niso bili še zaposleni, to so bile pač neke občasne pomoči. In takrat, ko smo mi odpirali agencijo leta 2019, je bil en velik sestavni del te ekipe Rene, ki je dejansko največ nekih back-end marketinških stvari potem tudi izvajal. In del ekipe je bila kar v veliki meri že Sara, ki je takrat vodila nek mini back office, karkoli je takrat že iz tega back office-a bilo. In en mini sestavni del je bil še en drug fund, ki mu je bilo ime Renato. In potem jaz sem pač delal full time to, kar delamo, oni so nekje na 3/4 ali pa celo na pol ali pa samo na četrt pomagali nekako voditi to zgodbo. In mi smo takrat v sklopu našega, takrat je bil že DOO, smo imeli različne vire prihodkov. Nekaj smo se ukvarjali z enim projektom, ki mu je bilo ime Vitalna voda, nekaj smo se ukvarjali s prodajo online kursov, nekaj smo se ukvarjali z nekimi coachingi, consultingi, predavanji. In nekaj smo že imeli dejansko naročnikov, za katere smo, oziroma takrat dve osebi pa pol, kolikor sva bile v firmi, za katere smo izvajali nek marketing. In jaz sem pol delal tam neko analizo profitabilnosti, pa inputov, pa outputov in sem rekel, vse v bistvu to, kar mi delamo s temi naročniki, prvič to ima finančno smisel, pa če imamo mi cool naročnike, je dejansko tudi zelo fulfilling, ker jim pač pomagaš, oni rastejo, so veseli, ti si vesel, ker njim pomagaš in je tak nek win-win relationship. In ker dejansko imam v srcu zelo rad marketing in ker smo ga pač takratno ekipo imeli zelo, zelo radi, smo bila rekli, ok, kaj pa če bi mi, namesto da delamo 601 različno stvar na tem DOO-ju, kaj pa če bi mi naredili cut vsega ostalega in dejansko naredili double down na nečem, kar je takrat prinašal 4000 evrov mesečnih prihodkov. In smo dejansko vse porezali, ustavili in rekli, dajmo iz teh 4000 mesečno evrov prihodkov probati narediti milijonsko, več milijonsko zgodbo. In ker smo pač, ne vem zakaj, smo pač imeli idejo, ok, to bo ful hiter, ful velike enih naročnikov, smo rekli, 4 bomo premal, kar je bil totalni idiotizem, valjda, če bi se 4 fokusirali, bi bili čisto dost, ampak to je, 4 bomo premal, dajmo mi še malo ljudi nabrat. In to pač imeli smo pa 4000 evrov zagotovljenih prihodkov, torej pač totalno napačno razmišljanje. In smo takrat dobili eno genialno idejo, kako bomo mi v bistvu razpisali neko enomesečno izobraževanje. Smo rekli, lej, mi smo pač, zdaj bomo agencija, ful vedeli, mislim, že takrat smo dejansko ful vedeli,
mislim tako, če globalno gledamo, smo že takrat zelo veliko vejali o marketingu, smo rekli, kdo bi pač rad prišel na eno mesečno brezplačno izobraževanje, mi vam bomo dali znanje, vi nam dajte čas, naj pač pride. In da gredete na to izobraževanje, prišlo 20 interesentov, potem sem jaz malo povedal, kaj bomo delali, potem je v bistvu 5 ljudi že nekako na začetku rekel, ok, to pa mogoče ni zame, 15 ljudi je pa rekel, ok, jaz bi rad štartil s tem enomesečnim procesom izobraževanja. In dejansko seveda ideja je bila, da kdor bo pač to izobraževanje naredil, ne samo, da se bo veliko naučil, ampak je pač čist realna možnost, da dejansko koga izmed njih vzajemo, ga zaposlimo ali kot zunanjega ali whatever. In potem je torej bilo 15 ljudi, potem po enem tednu jih je par odstopil, potem po dveh tednih jih je še par odstopil, na koncu jih je bilo 7. Teh ljudi, torej mi štirje, ki smo že tako ali tako bili, plus še 7 ostalih. In potem od teh 7 smo dejansko zbrali 3, torej mi štirje, ki smo že bili, plus 3, torej 7 ljudi smo dali na kup in smo rekli, ok, zdaj pa september, oziroma to se dogajalo avgusta, smo rekli, ok, s 1. septembrom pa nas 7 štarta delati neko skupno zgodbo. In smo začeli potem septembra delati od tistih 3 ljudi, ki smo jih takrat izbrali, za eno punco smo relativno hiter nehali sodelovati, Mojca pa Primož sta bila pa dejansko z nami v bistvu 3 leta in imam zelo, zelo lepe spomine na njih in lahko same lepe stvari povem, tako da ona dva nista več z nami, od nas 4, torej jaz, Rene, Renato, Sara, je pa v bistvu Sara še vedno z nami, vmes postala dejansko solastnica podjetja, Rene pa Renato sta pa potem že ne vem, 2-3 leta nazaj šla tudi nekam drugam, tako da od tistih začetnih 7 so v bistvu 2. Ostala, ampak dva ta prava. Aj, v bistvu, kakšna stvar, ki je bilo nazaj spremenil? Ja, mislim, jaz... Mislim, štos je, da...